tad hudoranju varnostnika. Banke nove so lasnice livarne. Združevanje nočne izmene centrov za obveščanje. Mariborčani proti Sarajevu za Evropo. Lepo pozdravljeni. Začenjamo z novico iz Črne kronike. Pozno sinoči je bil ranjen eden od varnostnikov mariborskega podjetja Varnost. Na trgu Leona Štukle je pri delu zalotil vlomilca. Ta ga je napadel in huje poškodoval. 50-letni varnostnik je v tej poslovni stavbi opravljal redni nočni obhod in pri tem naletel na vlomilca. Ko ga je skušal zadržati, ga je ta presenetil in napadel. Ko ga je varnostnik zaloto, je preletel z zadnje strani in ga na pomeni, sodeč na grozovit, na podl način z železnim pajserom in ga hudo telesno poškodoval. Ranjenemu je na pomoč priskočil službeni kolega, na to ima je uspelo napadalca obvladati. Take stvari te presenetijo, ne? In ti moraš v stotinki sekunde odreagirati, moraš pa biti pripravljen na take situacije, ampak nikoli pa ne veš, da te čaka. Sicer pri podjetju Varnost v zadnjem času paže vse več tatvin, ropov in ulomov. Povečalo se je tudi število napadov na varnostnike. Varnostniki, obhodniki in interventi so zadnje čase vedno bolj ogroženi, tako po noči. Največ je možnosti po noči, ker lahko nekdo preseneti tega obhodnika interventa. V zadnjem tednu dni smo imeli dva hudo telesno poškodovanega. Eden iz primera od zadnje nogometne tekme Maribor Železničar. Na kraj je prispela tudi policija in 37-letnega osumljenca pridržala. Zoper njega pa bodo podali tudi kazensko ovadbo. Potem, ko so 1. julija poskusno združili nočno delo v regijskih centrih uprave za zaščito in reševanje, bo od danes med 8 uro zvečer in 8 uro zjutraj prvič delovalo samo 7 regijskih centrov od 13. Eden večjih centrov, kjer po novem sprejemajo klice tudi z ptujskega in murskosoboškega območja, je tudi v Mariboru. Od začetka julija se je število klicev v Mariborski center uprave za zaščito in reševanje podvojilo. Saj tu zdaj sprejemajo nujne klice iz celotne severovzhodne Slovenije. V istem centru po noči poleg Mariborskega delata še operaterja iz Murske Sobote in Ptuja. Mislim, da v tem trenutku nekih težav ne bi smelo biti, ne? Da bi ti operaterji, ki iz našega območja pokrivajo svoje območje iz Ptuja v Maribor, da poznajo sistem dela, da bi v danem trenutku lahko bilo to uspešno. Težava bi lahko nastala ob večjih naravnih nesrečah, ko se število klicev zelo poviša. Takrat bodo po noči sicer zaprte regijske centre ponovno aktivirali. Tudi sedaj ta vikend, ko smo imeli težave z naraščanjem reke Mure, je delo v nočnem času potekalo tudi v regijskem centru za obveščanje Murska Sobota. Tak način dežuranja testirali je 6 mesecev in potem pripravili neko, kot pravite, oceno, evaluacijo in pač ugotavljali, ali je tak način dela spremljiv, ali je tak način dela zadosten ukrep v teh težkih razmerah. Če bomo s takim načinom nadaljevali, če ne, bomo morali iskati drugačne spremembe. Razlog za združevanje dežurne službe je varčevalni zakon in pomankanje kadrov. Prihranek pa bo po prvih izračunih do konca leta le okoli 50.000 evrov. Banke so vendarle dokapitalizirale Mariborsko livarno in tako postale kar njen 51-odstotni lastnik. Potem, ko je bila junijska skupščina tik pred zdajci odpovedana, so delničari danes le sprejeli sklep, da Nova KBM, Probanka in Abanka že vložena kreditna sredstva konvertirajo v kapitalske deleže. Več o dogajanju na skupščini v prispevku Ane Bučar. Potem, ko so se izjalovila več kot leto dni trajajoča prizadevanja Mariborske livarne za najem 11 milijonov evrov bančnega posojila z državnim poroštvom in ko na drugi strani livarna izvaja eno največjih investicij v avtomobilski del proizvodnje, je bila današnja skupščina strateškega pomena. Če se delničari tudi danes ne bi zedinili, bi se lahko livarna z nekaj več kot 700 zaposlenimi in lanskoletno izgubo v višini 730 tisoč evrov znašla v nezavidljivem položaju. Za preživetje družba nujno potrebuje dodaten kapital, saj jo bremeni za dobrih 60 milijonov evrov kreditov. Tokrat so očitno banke in večji delničari našli skupni jezik in podprli dokapitalizacijo strani Nove KBM, Probanke in Abanke,
ki so tako pridobile večinski delež v livarni. Dejstvo pa je, da to ni dolgoročna rešitev oziroma da banke vstopajo morebiti le za krajši čas. Scenarijev za prodajo livarne je več, po enem naj bi jo prodali v celoti, po drugem pa v dveh delih in sicer sanitarni in avtomobilski del posebej. Za slednjega je zanimanje precejšnje, saj ustvarja dobiček. Toliko za zdaj, podrobneje pa v novicah ob 20. Na ustanovni seji se je danes sestal novi nadzorni svet Nove kreditne banke Maribor. 9 članov so delničari za naslednja 4 leta imenovali na junijski skupščini. Prva seja je bila namenjena izvolitvi predsedujočega, tako bo nadzornike vodil dr. Peter Kukovica. Glede na prah, ki se je dvigal okoli imenovanja novih nadzornikov, pa se medijsko danes niso želeli izpostavljati. Sicer pa NKBM čaka še sklic skupščine, ki bo 14. avgusta, na njej naj bi imenovali revizijsko hišo, ni pa izključeno, da bo na dnevnem redu tudi imenovanje novih nadzornikov. Minevata 2 leti od stečaja Vegrada. Odkrivale so se nepravilnosti pri vodenju podjetja. V stečajnem postopku se je izkazalo, da je dolgov za 450 milijonov evrov. Vodilni, največ nekdanja direktorica Hilda Tovšak, so si prislužili kup kazenskih ovadb, a se je na sodišču do zdaj začela le ena obravnava. Poglejmo, kje so zdaj nekdani zaposleni in kako so jim pomagali na zavodu za zaposlovanje. Takšen je bil september pred 2 letoma, ko so zaposleni iz Vegrada zaradi neizplačanih plač in odlašanja stečaja, čeprav je bilo podjetje že na kolenih, preprosto šli na ulico. 600 se jih je prijavilo na to na zavodu za zaposlovanje v Velenju, večinoma so bili to delavci iz Bosne. Danes beležimo v evidenci še nekje 150 oseb iz skupine Vegrad. Nekaj se jih je zaposlilo v tujini, tudi doma, saj so gradbena podjetja še zaposlovala. Res pa je, da so bile to zaposlitve za določen čas in so se ljudje potem ponovno vračali v našo evidenco. Kakšno delo zdaj opravljate? Kaj delate? Na traku, v Gorenju. Hladilno zamrzavalni program, tak nekaj. Na Velenjskem zavodu so brezposelne vključili v razne seminarje, delavnice, 8 so jih zaposlili v javna dela, 4 so postali vozniki viličarjev, 2 sta se samo zaposlila, a vse to je le kaplja v morje. Razen tega, da delam v kuhinji, ko sem delal zdaj, sem prevzel, da delam tovarni, pa voznik, pa pekarna, pa slastičarna, tak te. Podobno zanimanje. Od 150, kolikor jih je še ostalo prijavljenih na Velenjskem zavodu, jih zdaj še 50 prejema denarno nadomestilo. Predsednik socialnih demokratov Igor Lukšič ugotavlja, da je vlada v prvem polletju naredila veliko napak, da se verodostojnost Slovenije zmanjšuje. Zaostrujejo pa se tudi odnosi s Hrvaško. Poudarja, da je dogovor politike o tem, da bo jeseni odločala o ustanavljanju slovenskega državnega holdinga in zapisu omejitve zadolževanja v ustavo, še zadnji poskus, da se verodostojnost vlade poveča. Še drugo aktualno domače dogajanje. Po ukazu Vatikana mora upokojeni ljubljanski nadškof Alojz Uran čim prej zapustiti Slovenijo. Novico je v nedeljskih oznanilih župnije Sveti Jakob ob Savi v Ljubljani objavil Uranov sorodnik, župnik Vlado Bizant, danes pa o tem piše časopis Dnevnik. Uran je menda dejal, da bo ukaz spoštoval. Sicer je že maja iz Vatikana prišel ukaz, da se morata Uran in upokojeni mariborski nadškof Franc Kramberger umakniti iz javnega življenja. V ljubljanski nadškofiji pravijo, da je to zadeva Vatikana, ki je ne morejo komentirati. Začele so se parlamentarne počitnice. Potem, ko je bilo delo v prvem polletju zelo intenzivno, predsednik državnega zbora Gregor Virant napoveduje, da se bo jeseni zakonodajni tempo umiril. Parlament je zasedal na 5 rednih in kar 17 izrednih sejah. Poslanci so sprejeli 71 zakonov, sprememb zakonov in ratifikacij ter 80 drugih različnih aktov. Večino, kar 35 zakonskih besedil, so sprejeli po nujnem postopku, 22 po skrajšanem, le 3 pa po rednem. So pa letošnja nujna obnovitvena in vzdrževalna dela v parlamentu ocenjena na dobrih 290 tisoč evrov. Dodatnih 250 tisoč evrov strogo namenskih sredstev pa bo šlo za obnovo 11 poslanskih stanovanj. Konec prejšnjega tedna so tudi mariborski policisti sodelovali v akciji Hitrost počasneje je varneje. V 3 dneh so na območju policijske uprave Maribor našeli 312 prehitrih voznikov, od tega 245 kršilcev v naselju, kjer je problem hitrosti največji.
Zaradi prekoračitev hitrosti je bila 300-tim izrečena globa, 6 je bilo opozorjenih, zoper 8 pa je bil zaradi višjih prekoračitev hitrosti podan obdolžilni predlog na pristojno sodišče. Med ugotovljenimi prekoračitvami hitrosti sta izstopali 2, in sicer voznika motornega kolesa, ki je v naselju Razvanje vozil s hitrostjo 100 km/h, in voznika avtomobila, ki je na avtocesti Slivnica-Draženci dosegel 188 km/h. Prekmurec Lado Klar iz Murske Sobote se pri 76 letih lahko pohvali, da je osvojil najvišje vrhove sveta. Gore so ga tako prevzele, da po njih pleza še danes. Nič čudnega torej, da mu marsikdo zavida njegovo življenjsko energijo. S planinarjenjem pa je združil še eno strast – fotografiranje. Del svojih doživetij te dni v obliki fotografij razstavlja v Radencih, da bodo od njegovih pohajkovanj imeli kaj tudi drugi. Lado Klar še hrani fotoaparat, ki ga je dobil v dar pred več kot 60 leti in s katerim so se začeli njegovi fotografski začetki. Brez fotoaparata ga še danes skoraj ne srečamo in še vedno skozi objektiv najraje gleda naravo, če se le da gore. Kot pravijo, vsak Slovenc mora iti na Triglav, tako sem tudi jaz šel na Triglav. In takrat se je odprl zame za panonca en novi svet. Planinstva, gora. Na to je preplezal še Kilimandžaro, pa Ararat, Grossglockner. Vedno pa bil s svojim fotoaparatom korak pred drugimi. Razlog? Predvsem to, da ljudem, ki niso zraven, da jim pokažeš te lepote, te čare, ki jih sam doživljaš. Ljubi so mu obrazi iz običajnega življenja. Velik del njegovega opusa pa predstavljajo tudi fotografije domače pokrajine. Z njimi se je obrti, Lado je namreč samouk, tudi učil. Jaz sem včasih, ko sem se napotil v to fotografsko pot, sem tudi cele noči razvijal filme in fotografiral zaradi eksperimenta, da sem poskušal dobiti najboljše. In prav to vztrajnost priporoča tudi mlajšim generacijam. Naj si bo pri premagovanju ovir ali zgolj pri fotografiranju. Slednje je zaradi razvoja tehnike danes sicer lažje, kot je bilo nekoč, a za dobro fotografijo, pravi, se je še vedno treba potruditi. Mariborski nogometaši so v Sarajevu, kjer se bodo zvečer borili za napredovanje v tretji krog kvalifikacij za igranje v Ligi prvakov. Pred tekmo pa je že prišlo do neljubih dogodkov. V enem izmed lokalov v bližini Sarajevske katedrale so se spopadli navijači obeh klubov in se obmetavali z različnimi predmeti. Po poročanju enega izmed spletnih portalov naj bi bilo ranjenih 10 navijačev, eden od mariborskih, ki naj bi mu bila v glavo priletela steklenica, pa težje. Kljub incidentu v naslednji minuti v ospredje postavljamo športnike. Mariborčani so zmago 4-1 na prvi tekmi poskrbeli, da v Sarajevu ne vlada prevelika nogometna mrzlica. Na stadionu Koševo, ki sicer sprejme čez 30.000 gledalcev, pričakujejo okoli 10.000 ljubiteljev te športne panoge. Na včerajšnjem treningu je sodelovalo 21 nogometašev Maribora. Od pomembnejših igralcev sta doma zaradi poškodbe ostala Viler in Milec. Katerih 11 bo začelo tekmo, bo znano neposredno pred njenim začetkom, vsem skupaj pa je njihov trener poskušal dopovedati, kaj lahko pričakujejo od igralcev železničarja. Oni napovedujejo, da ne bojo štartali na polno paro v napad, vendar jaz mislim, da bojo želeli skozi posest stopnjevati pritisk na naš gol. Naša naloga pa je zahtevna in pač lahko je reč, vendar zelo zahtevna. Mi bomo skušali biti tisti, kateri bomo diktirali tempo, imeli posest dobro in bili tudi nevarni zraven. Dejstvo je, da se nocoj pričakuje napadalnejša igra prvakov Bosne in Hercegovine, saj lahko le z njo izničijo prednost vijoličaste zasedbe. Torej bodo domači nogometaši delovali drugače, kot so prejšnji teden v Ljudskem vrtu. Pa to nije teško, zato što smo u Maribor bili prinuđeni da igramo prilično defanzivno. Jednim vjerom što smo mi tako htjeli, drugim vjerom što je Maribor tako igrao. I ovdje ćemo malo drugačije igrati, to je normalno, samo što je problem što s ekipom kao što je Maribor ne smiješ preofanzivno igrati, jer su nijako opasni. Da bi kar se da napolnili stadion, so se u železničari odlučili da ne bo televizijskega prenosa. Sicer pa pričakujejo, da bo u času tekme, z njo bodo pričeli ob 21. uri, deževalo. Uro prej bodo v obeh ekipah izvedeli, s kom se bodo, če se bodo uvrstili naprej, pomirili v tretjem krogu, saj bosta Salzburg in Dudelanš tekmo v Avstriji pričela ob 18. uri.
Tuje novice začenjamo na Hrvaškem. Okoli 350 hrvaškim gasilcem in 600 vojakom je uspelo omejiti večino požarov na območju Crikvenice in bližnjega turističnega naselja Selce. Gasili so tudi 4 letali. Ognjeni zublji tako ne ogrožajo več ljudi, ki so na prizadetih območjih preživeli precej nemirno noč. Bonitetna agencija Moody's je znižala obete za oceno dolgoročnega dolga Nemčije, Nizozemske in Luksemburga, tako da ti poslej niso več stabilni, temveč negativni. Vse tri države imajo trenutno najvišjo oceno. Agencija se je za ta korak odločila, ker je ocenila, da dolžniška kriza območja evra ogroža tudi najstabilnejše evropske države. Nova ocena je negativno vplivala na trgovanje na evropskih borzah. V Siriji so režimske sile spet zavzele večji del Damaska. Samo včeraj je bilo v napadih ubitih več kot 150 ljudi. Po trditvah opozicije je vlada začela premikati kemično orožje na obmejna letališča. Ameriški predsednik Barack Obama pa je sirskega predsednika opozoril, da bodo morali za morebitno uporabo kemičnega orožja odgovarjati. Ameriška državna sekretarka Hillary Clinton je drugi dan mednarodne konference o AIDS-u v Washingtonu napovedala okoli 150 milijonov dolarjev dodatne finančne pomoči iz ZDA za boj proti tej bolezni. Na konferenci z 20 tisoč udeleženci prevladuje soglasje, da je možno širitev AIDS-a ustaviti. Na svetu danes živi z AIDS-om 34 milijonov ljudi. Lani se jih je z virusom HIV okužilo 2,5 milijona. Več kot milijon pa je za bolezni umrlo. Težave z vremenom imajo tudi v Hongkongu, ki ga je zajel najmočnejši tajfun v zadnjih 13 letih. Močan veter je podiral daljnovode in ruval drevesa. Več 100 ljudi je ostalo brez strehe nad glavo. Ohromljen je letalski promet. Prekinjene so tudi številne ladijske povezave. Olimpijski ogenj potuje po prizoriščih letošnjih olimpijskih iger. Andy Murray ga je prinesel na Wimbledon in ga predal Venus Williams. Med nosilci so bili še Michael Owen, pri nošenju plamenice pa je sodeloval tudi Sergej Bubka. Eden zadnjih nosilcev olimpijske bakle bo v Londonu tudi generalni sekretar Združenih narodov Ban Ki-moon, ki bo baklo v četrtek nosil kar 300 metrov po središču Londona. Nadaljevalo se bo spremenljivo do pretežno oblačno vreme s krajevnimi plohami in nevihtami. Močna burja ob morju bo zjutraj ponehala. Nekoliko topleje bo kot prejšnje dni, od 22 do 26 stopinj Celzija. V četrtek bo po večini jasno, še bodo možne posamezne plohe ali nevihte. V petek pa bo sončno in verjetno brez padavin. Z našo informativno oddajo smo pri koncu. Prijeten preostanek torka želimo in nasvidenje.